Ne glede na lepo vreme je število motoristov presenetilo celo organizatorje. Prireditev s tolikšnim obiskom namreč ni ravno lahko izpeljati. Motoristi so ena izmed najbolj ogroženih skupin udeležencev v prometu. So manj vidni, pogosto tudi hitri in voznikom avtomobilov predstavljajo nemalo preglavic. A občutek svobode in vetra, kot je na motorju, ni na nobenem drugem vozilu. Vsi ljudje smo na nek način popotniki, je v nekem nagovoru motoristom spregovoril legendarni pater Niko. Letošnji blagoslov je nekako minil v pričakovanju in sicer bilo je dobro vreme, lepo vreme. Ta dan tudi ni bil slovenski dan na grobniku, kot je običajno, tako da je bila nova štifta pravzaprav zasuta. Na to smo malo računali, pripravili smo se tudi v tem smislu glede redarske službe, s policijo, z zdravstvom, z gasilci in tako naprej, tako da smo poskrbeli pravzaprav prvič za varnost, drugič pa tudi za dobro počutje vseh udeležencev. Koliko motoristov oziroma motorjev se je udeležilo tega blagoslova? Približno 4000 motorjev je šlo na novo štifto, ali pa če povem čist enostavno, nova štifta je bila popolnoma zasuta z motori, tako da smo kasneje od naših redarjev dobili tudi poročilo, da so se mnogi obrnili, ker preprosto niso imeli kje parkirati. Toliko ljudi še ni bilo? Mislim, da je to rekord. Za desetletnico, se pravi 10. izhod 2008, je bilo nekaj podobnega, vendar mislim, da je bilo tokrat pa res maksimum, kar lahko nova štifta sprejme. Predsednik društva Pavel Hočevar, Motoristi za motoriste, nam je pojasnil, da se ves čas trudijo zbirati sredstva za pomoč motoristom ali njihovim svojcem, ki so bili prizadeti v prometnih nesrečah. Kakšen je bil letošnji slogan in zakaj si prizadeva društvo Motoristi za motoriste? No, mogoče za tiste, ki ne poznajo še toliko ta MZM, skrajšano. Mi imamo triste brez delovanja, prvi je preventiva, v tem smislu smo tudi društvo v javnem interesu, kjer lahko vsakdo prispeva 0,5 dohodnine za delovanje tega društva. Drugo je sklad za ponesrečene motoriste, tretjo pa je reintegracija invalidov. Mi vsako leto pravzaprav damo ven nekakšen slogan. Lansko leto je bilo to hvala, ne pijem, ker vozim. Ne. Letos je pa to ali vozi ali telefoniraj. Tukaj bolj opozarjamo pravzaprav na avtomobiliste, ker opažamo motoristi, da velikokrat so nepozorni, velikokrat zavijajo brez smerokaza in tako naprej. Tako da MZM se sicer trudi za družabnost, za strpnost v prometu in na ta način skušamo nekako vplivati in opozarjati. Se pa seveda ta slogan nekako tudi ujema z prometnim ministrstvom, ki tudi opozarja v letošnjem letu na to telefoniranje, ki ni dobro seveda, ker jemlje nekako pozornost voznikom.